Kakšen dramatičen konec. Ne vem, če je kateri ekipi do zdaj že uspel tako dober povratek do prve črke. Carmen, za pestja so v redu? Ja. Dobro. Zdaj imate 30 sekund časa, da se stavite najdaljšo besedo. Čas se odšteva zdaj. Navijači, tudi vi ste na potezi, zaenkrat zase, na koncu pa vam dam možnost, da poveste svoje predloge. Še nekaj sekund je do konca, Lana, zapišite svojo besedo. Kaj ste našli, poglejmo. Aha, nalet. Kako pa razmišljate, navijači? Povejte svoje predloge. Mi smo našli še besede ekipa pa tipka. Bomo videli, kako se bo odločila ekipa. Hvala vam. Lep pozdrav, otočec. Naledej. Katero besedo ste izbrali? Ostajate pri besedi nalet. To je pravi odgovor. V možganskem labirintu ste si prislužili 13 točk. Če vas zanima, beseda iz vseh osmih črk pa bi bila beseda klarinet. Ja, zdaj ga gotovo vidite, ko pa iščeš, ga je težje poiskati.